Dobro večer vsem skupaj. Dobrodošli v Rogaški Slatini. Čestitke Andreju Topliško za izvrsten koncert. Bilo je fenomenalno. Za mene je to jedna sasvim druga dimenzija muziciranja. Andrej ist ein sehr guter, langjähriger Freund von mir. Take profesionalci, kot to se ti skupaj dobijo, to je treba samo doživeti in nič drugega. Ja, ni velika skrivnost, da sem njegov velik oboževalec, že v bistvu odkar so bili z okroglimi, velikrat spremljam na internetu, tudi njega grem pogled, kako je pa on, Ata Slavko to dojel, a ne v časah, ki še primerjave delam. In onda sem prišel uživati in sem užival res in sem še bolj utrdil to, da sem tak fan. No, avseniki so avseniki, ampak te so pa tudi, da ni pregovora, samo pohvala je. Prelep, prekrasen večer in moram reči, ne, da vseh teh, ne vem, 20-25 let, ko se igrali, mogoče jih poznamo 4-5, vse ostalo ne poznamo in vse to je avsenik napisal, zaigral in res prekrasen večer, hvala Rogaška Slatina, hvala Toplišek, Septet in upamo, da se vidimo in da ponovimo tako zdaj mogoče tudi v Štorah. Muskontar je super, ne? Če rečem z eno besedo, čudovito, če pa malo razšlenim, odlična glasba, odličen odrski nastop, glasba, ki jo imamo mi v naših srcih, v genih, z njo smo rasli in čisti užitek in bravo Andrej in ekipa, odlični ste, vsak posebej, vsi skupaj. Jaz bom rekel, da pravzaprav niti nisem presenečen, ker Andreja že kar vrsto let ga poznam kot odličnega glasbenika in sem vedel, da bo to lep koncert, pa mi ni bilo žal narediti 110 km na eno stran, zdaj 110 km nazaj, moram reči, da sem užival. Kje je tista skrivnost, da je zveza še vedno tako trdna, kot je vajna? Samo ena beseda, ljubezen. In mislim, da danes nas je vse družila ljubezen do avsenikove glasbe in to je to, kar je tako lepo, ne?